Z nami bo Romana Marolt, diplomirana politologinja, vodja oddelka za izobraževanje odraslih na SFŠ Ljubljana, nekdanja članica Sveta Zavoda za šolstvo Republike Slovenije, aktivno sodeluje s Centrom za politično izobraževanje Slovenije pri razvijanju novih programov, članica sveta in kolegija stranke za zdravo družbo. Njene vrednote in delovanje so usmerjene na področje ekologije, splošnega zdravja posameznika in zdravja skupnosti. Njen prispevek bo konec znanosti ali znanost konca. Vabljena. Jaz verjetno veste, da je bilo v osnovi mišljeno, da bo tale prispevek imel gospod Gregor Kos, s katerim dobro in pogosto sodelujeva. Že v zadnjem hipu se je nekaj dogodilo, da ne bomo prideti, tako da si bom tudi jaz, ker sem to zdaj že res v zadnjem hipu malce pomagala z zapiski. Sem pa zelo vesela in se zahvaljujem za povabilo in sem navdušena nad iniciativo, ki se tukaj poraja in se mi zdi, da je res to naša prihodnost, prav to povezovanje, deljenje, da je tisto, kar nas bo lahko povzdignilo na eno višjo raven, oziroma nas kot družbo spremenilo, oziroma obrnilo pot v neko boljšo prihodnost za vse. Moje razmišljanje tukaj, oziroma to, kar sem se z gospodom Gregorjem uskladila, je mogoče malo bolj sociološko, malo o znanosti in o izzivih, ki nam jih predstavlja. Tako da bi rada mogoče en tak na drugačen način ene poudarke pač izpeljala. Nedvomno je, da znanost nas je v zadnjem stoletju, 100-150 letih pripeljala čisto v en drugačen način življenja, kot smo ga morda včasih poznali, in da je tukaj res izjemno veliki koraki so se dogajali. Vendar pa je treba poudariti, da je ves ta napredek praktično se zares zgodil na breme narave, se pravi, da se je tukaj narava precej divje izkoriščala in da se je ob tem spreminjala kot družba in te naše odnosi znotraj družbe. Mednarodni forum za podnebne spremembe je 8. oktobra izdal zelo resno opozorilo, da nam časa za spremembe, torej da nam tega časa za spremembo same tehnologije in odnose do okolja zmanjkuje. To se pravi, da res bijemo zadnje ure, ko še lahko stvari, naš način življenja spremenimo do te mere, da lahko ohranimo naravo in podnebje v taki meri, kot ga približno imamo sedaj, ker s tempom, s katerim trenutno drvimo v prihodnost, bo verjetno, če ga ne bomo spremenili, bo seveda vpliv na okolje res katastrofalen in posledice bodo jasno bomo čutili vsi. Danes smo 8. decembra in praktično v družbi ne vidimo na zaznamu oziroma na nekih političnih odločitvah nikakršnih sprememb, nikakršnih iniciativ napovedanih, praktično se ne dogaja kaj dosti, razen pač na nekih posameznih iniciativah. Mislimo, da na spremembe nismo še dovolj pripravljeni in pač zato, ker bodo zahtevali verjetno korenite spremembe, trenutno verjetno ne ostane neka močna politična volja, ker te spremembe zagotovo ne bodo zelo prijetni in verjetno vsi odločevalci kar malce potiskajo na stran še. Vprašanje pa je, ali to je dobro ali ne. Razvoj in znanost imata trenutno nekako to paradigmo, da je treba vse znanstveno seveda dokazati. In to, kar ni znanstveno dokazano, nima verodostojnosti. Do neke mere je to res. Pa se hkrati poraja pač več izzivov oziroma več vprašanj, o katerih lahko pač razmišljamo. Po uradnih podatkih je Slovenija na repu Evrope po financiranju znanosti. Zdaj, glede na to, da smo v neki fazi gospodarske rasti, verjetno to ne more biti več razlog, zakaj se znanost ne financira iz javnih sredstev. In zagotovo ne gre tudi za nezavedanje tega problema.
zagotovo stoji tudi v zadnji neka precej zavestna odločitev odločevalcev, da znanost pač ni toliko financirana, zato da je pač podvržen na trgu, da mora iskati sredstva za svoje raziskave in da takoj v tem primeru postane odvisna od tega kapitala, ki se vanjo vlaga, podvržena temu kapitalu in v bistvu njegovemu interesu. Res se mi zdi to nesprejemljivo, ampak očitno to dopuščamo z nekih razlogov. Znanost se tega problema zaveda, vendar kljub nekim upozorilom, kaj dosti praktično ne more doseči. Javno mnenje, veste, da se oblikuje v medijih, mediji pa so ravno tako pod nadzorom tega istega kapitala, ne delajo več v interesih javnosti, v interesu javnosti, ampak za dobrobit lastnika, oziroma so gospodarske družbe, ki so katerih cilj maksimalizacija dobička in pač prihodek lastnikov. Odvisnost znanosti od kapitala res nesprejemljiva in je nedopustna in hkrati tudi legitimna. Eden od pomembnih pokazateljev, recimo, kaj se dogaja razvoj recimo v farmaciji in posledično seveda v medicini, ki je ena temeljnih znanosti človeštva, in odvisnost med tema dvema industrijama je v bistvu zelo velika. Vsi vemo, da so zadeve prišle tako daleč, da v zdravstvenih sistemih več ni nekih, se več ne polaga pozornost na preprečevanje, na preventivo, ampak se v bistvu vse usmerja v kurativo, v zdravljenje bolezni, to pa je seveda jasno povezano z zdravili in s povečanjem kapitala farmacevtskih družb. To je neoliberalizem, to sem prej govoril. Tako. In tukaj se obrača v teh zdravilih jasno enormni kapital, to pa seveda vsi vemo. Kakšne so posledice na človeško zdravje, pa je tukaj zelo pomembno vprašanje. Hkrati pa ima znanost, poleg jasno, kot še enkrat poudarjam, res pozitiven učinek, ima pa tudi v bistvu eno tako drugo plat, kjer pa se prav verjetno zaradi te podvrženosti kapitalu ves čas nekako brani svoje okope in recimo, kadar začnemo govoriti o nekih temah, kot so recimo komplementarna integrativna medicina, takrat znanost takoj postavi meje in začne braniti neko svoje polje. Če ne bi bilo moči Kitajske v mednarodnih odnosih, ne bi dosegli, da bi Svetovna zdravstvena organizacija priznala kitajsko tradicionalno medicino in indijsko ajurvedo in so dali priporočila državam članicam, da jih vključijo v javne zdravstvene sisteme, ampak seveda je to naletelo na odpor same stroke medicinske, ker se zavedajo, da v bistvu taki načini posegajo pač na njihovo polje zaslužka, na njihovo polje delovanja. In ta znanost je tista morda, ki ni prijetna. Verjamem, da je njena vloga v povezovanju in v tem, da se pač vključijo stvari, ki so predvsem dobre za ljudi, ki so dobre za obče človeštvo. Hkrati tudi vidimo, da znanstveniki, recimo v medijih danes zagovarjajo eno stališče, jutri, po jutrišnjem obrnejo zadeve, zagovarjajo drugo in to tle so jasni dokazi, da za njimi stoji pač interes, ki pač pelje svojo delo. Hkrati, oziroma lahko na koncu nekako strnemo, da vse skupaj, nek skupni imenovalec vsega tega je sistem vrednot v družbi. In znanost ni edina, ki ima ta sistem vrednot porušen. To se dogaja ravno tako v politiki, v okoljevarstvu, v ekonomiji in pač podobnih sistemih. Treba je jasno povedati, da sistemi sami ni nič narobe. Da narobe je tisto, kar vanje vlaga človek. Da je človek tisti, ki je lahko
deluje pozitivno ali pa za skupnost, ali pa deluje pač zase in, bom rekla, pokvarjeno. Tudi politika ni pokvarjena v tem smislu, ampak jo sooblikujejo ljudje. Tisto, kar je interes tukaj, je verjetno vseh nas, da ko imamo neke take vrednote, da se na nek način združujemo, da iščemo načine povezovanja in več, ko bo te kritične mase, seveda bolj bomo lahko neko ogledalo postavljali v taki družbi. In mislim, da je to skupni imenovalec tega, kar smo danes že v predhodnikih slišali, da je pač povezovanje in neka sinergija tista, ki nas bo peljala v eno boljšo prihodnost. Jaz imam toliko za danes. Hvala lepa za pozornost. Hvala za prispevek. Odpiramo polje vprašanj. Imamo še 5 minut, en plašč. Imamo nekaj za vprašanja. Lahko pa potem na okrogli mizi srednja. Ker živim v Avstriji, me zanima, če poznate vi razliko med koliko alternativne medicine se vključujejo recimo v Avstriji, ker jaz imam zelo pozitivno izkušnjo. Ja, več kot v Sloveniji. Ja, če morda lahko o tem nekaj. Ne vem vam čisto konkretnih podatkov povedati, ampak recimo homeopatija, to je del zdravstvenega sistema v Sloveniji, žal tukaj ne pridemo nekam. Ja. In zakaj pa recimo, ko vi poskušate srediti v Sloveniji, Avstrijo ne date kot zgled, ker jaz recimo, če bi bila na vašem mestu, bi zagotovo Avstrijo dala kot zgled. Absolutno, samo kadarkoli nanese besede na to, se očitno pri nas stvari res počasi premikajo. Iniciative so, ki poskušajo na vse načine in seveda se iščejo tudi primeri dobrih praks v sosednjih državah, ampak očitno grejo stvari še dovolj počasi, da se tukaj zbornica tega, ki nas ne sprejemo. V Avstriji ima vsak zdravnik na tabli napisano doktor medicin und der Homöopathie. Vsak. Na vsaki tabli tudi v privatni ordinaciji. Te prakse v Evropi to, mislim, vsi vemo so, samo tudi nas očitno je odpor še nekaj. To je stvar klinične zdravnike. Verjetno se je izobraževanje. Časno se temo izobraževanja na te tercijalne ravni. Še kakšno vprašanje morda? Prav bomo nadaljevali še zadnji.